Predstavljamo vozilo Peugeot 2008, letnik 2021. Sprednji odbijač je brez vidnih prask, sprednje levo platišče prav tako. Pnevmatika ima 5 mm profila, levi prag je v odličnem stanju, zadnje levo platišče je brez poškodb. Pnevmatika ima 4 mm profila, izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje podvozje levo in desno v odličnem stanju, zaščite podvozja so brez poškodb, podvozje, roke, mančete spredaj, levo in desno so v odličnem stanju, prav tako tudi zaščita motorja. Sprednje desno platišče brez prask, pnevmatika ima 4-5 mm profila, desni prag je brez poškodb, zadnje desno platišče je brez prask in pnevmatika ima 4 mm profila, zadnji odbijač je v odličnem stanju.